Poesia! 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 Happening, kjer sodeluje okrog 20 pesnikov in njihovih prijateljev. Kje je Pir? O vlogi poezije danes! O vlogi poezije danes! O vlogi poezije! Menim, da je poezija zadnjih 10 let zašla med negativne vplive. Prav imate, kolega! Bolje se ne bi mogli izraziti. Slovenskemu pesniku je treba ubiti vjero v poezijo. Bravo! Ja, zelo, odlično! Super! Vere. A pa kako? Vere nam manjka, vere! Odkot pa bi se drugače mogel vzeti takšen morbiden cinik, kot je Šalamun? Tako poezijo bi bilo treba prepovedati. Ja, jaz bi ga dal zapreti! Ne, bodi ne preostri, kaj pa so namodni vezifikatori? Oni ne kvarijo mladine! Točno! To je točno, čeprav po zastarili obliki so svobodomiselni po duhu. Ne bodite smešni, no! Takšni verzi so samo neužitni. A, vi se kar zadavite z njimi, naše ljudstvo jih bo pa z navdušenjem prepiralo. Kolegi, ne prepirimo se o nevažnih zadevah. Naš sestanek bi moral biti ploden. Kako je? Se do nobenih sklepov nismo prišli. Za sklepe še prezgodaj, a ne? Ha! Kaj lahko stori? Danes, vprašaj na jutri. Slovenski pesniki potrebujejo pesnike, ki bi jim vlivali vero v poezijo. Kultura naj bo kulturna. Konstruktivna! Destruktivna! Kaj si drznete? Poglejte, poglejte si ta stol tam! Ja. Poglejte si stol! Kaj še stol? Kjo? Kar pa kaj? Kje je ta stol? Stani! Kje je stol? Stani! Stani! Kje je stol? Ne, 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 sen! Kje je ta stol? Kje je ta stol? Ta stol! Kje je ta stol? Marš! Ne, najdi stol! Marš! Marš! Pa kaj me briga, dva in pol omeni stori, daj v pravice! Kaj sem v pravicu kurčal stol? Potem zapustite ta prostor. Ne! Še jezika pohalim. Van z njim! Van z njim! Ne! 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 Bukaj ga! Jebe mu malo! Ah, oh, ja glikam stov! Kurč! No, glej! Daj ga, ja? Evo ti destruktivno! No, evo. Ja. Takih se moramo znebiti, da ne bojo kalili mojiru! Ja, živelo Slovenija! Bravo, živelo Slovenija! Kaj pa vi zdaj? Kaj? Poezija vodi v pozitivno evidenco o migraciji. Aha. Slovenije ni! Še ena poddana! Slovenije ni! Slovenije ni! Antipesnik! Antipesnik! Ustrojeni kozi! Negativne so pa negativne. Kje je kakšen... A, tukaj. Kaj bi rada, Marinič? In tukaj. No, nič naj bi rada. Ste se hecala, kao? Ste se hecala? Samo hecala. Radni heci, a ne? Ja, ta dva sta ti do tisti! Ja, ta tudi, ta tudi, res. Ja, ja, ja.
No kaj, dej pomoči, no? Nekaj bi vam rada povedal. No, svinje! Befel! Oni pa je zel! Sami za pozitivne vrednote še lasno ženo posilili, če bi vam nič zaplačalo. Zapri! Ne posilimo jo ženo, to je ničaj! Pesnik naj vzbuja vero v pozitivne vrednote poezije. Ja, vse prav, ampak poezija brez čistke slepa in čistke brez poezije pa dolgočasne. Bravo. Je lepo povedano. Ja, tako, ja, tako lepo, da bi te najraje počistil od to. Eno splega! Kaj je? Zadej ga! Kaj je tega? Vse! Pa ne, ne boste nas! Za srečen sem prihodnost po poezije pojemo! Ja, pizda! Slovenski pesnik! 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 Dosti! Končajmo s tem? S čim? S čvekanjem! Na delo! Na delo! Yeah. Yeah. Woo!